Živijo. Danes je 19. dan mojega mesečnega celjenja. In današnja meditacija izpuščanja entitet je bila še močnejša kot prejšnje in zelo lepa, skoraj brez odporov. Odpori so bili zelo minimalni. Takoj na začetku sem že začutil žalost in kmalu zatem sem že zadihal skozi njo. Potem sem se ves čas oddaljeval in vračal v zavesti, tako kot bi nekako šival skozi svoje rane, ki jih celim. Začutil sem, kako pomembno je biti cel, povezan z vsem, kar sem. To pomeni tisti notranji otrok, ki je bil ranjen, ki ni dobil zadosti zunanje podpore in ljubezni. Lahko zdaj dobi od mene vso podporo in brezpogojno ljubezen in občutek varnosti, tako da si lahko izbere, da se vrne nazaj in poveže z preostankom mojega bitja. Tako jaz to vidim, da te stvari delujejo, naše ujete energije, kot lahko temu tudi rečemo, pravzaprav niso nič drugega kot neka uvodna ideja, ponavadi negativna ideja, ki jo od nekod dobimo in prevzamemo. Ideja, da je z nami nekaj narobe, da nekaj narobe delamo, posledično, da svet ni varen, ker nas nihče ne more imeti rad, take kot smo. In potem mi to idejo toliko časa valjamo po glavi in premlevamo in se usmerjamo na njo, usmerjamo svojo pozornost na njo, da jo s tem nabijemo z energijo, svojo lastno energijo. Vsi poznamo tisti rek, kamor gre pozornost, tja teče energija. In če se osredotočamo na to, da smo negativni, slabi, nevredni, karkoli od tega, potem bomo to nabili z energijo tako močno, da bo lahko dobili svoje lastno življenje. In to se nam bo zdelo potem kot entiteta, kot neko lastno bitje. Jaz ne verjamem v demone na tak način. Zame je to metafora, simbol. Vsekakor pa gre za energijo, ki je živa in živi svoje življenje, ki je lahko negativno, če je srce te energije neka negativna miselna tvorba, ki smo jo vzpostavili. Vsekakor pa nima več lastne moči. Vsa ta moč je naša in mi jo vsakodnevno hranimo, s tem, ko se vračamo v to negativo, ko verjamemo spet in še vedno te negativne obtožbe. In samo naša moč se bori proti nam sami. Ko se tega zavemo, lahko to spustimo in celjenje se prične. To je vse za danes. Hvala lepa. Dio.